am the time of your life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I only known to you. En lep pozdrav v imenu kluba Mariborskih študentov, z vami smo Žan in Jure in ponovno pozdravljeni v KMŠO. Kot vidite, so nama pobrali celoten budžet, nimamo več najnega delovnega prostora, nič, ampak od tega smo odnesli nekaj dobrega, bili smo povabljeni na tečaj salse. Pa bačate. Glavni challenge je, da popolno rekreiramo in prizorimo in posnamemo prizor iz Dirty Dancinga. Glavni, ne? Jep, tako je. Imate radi pse. Obiskali bomo azil. Pse bomo nahranili in se naučili, kako jih sprehajati. Obuti taček. Pa poudarke na tem, da bomo sprehajali pse, ne zebre. Infokna. Jure, pa smo končno uspeli. Resni studio, ki bo iz filme najne nabrake. Jure je danes moja punca. Znamo s vama, ste pa še težki domin in najgosta čila. Vse, kar je potrebno, da dosežemo visoki standard Dirty Dancinga. Ok, torej za začetek se bomo naučili salso, brez česar enostavno tega filma Dirty Dancing tudi ne bi bilo. To je par znanih korakov, mambo, rumba, kot še ne znam, obrat za žensko, za moškega. Pa je en mix iz tega vena. Jaz sem ženska, kako ne prijeti? To je moški, lepo nastavi roke, ponudi ženski svoje roke. Moški začnejo z levo nogo spremljeno, ok? In gremo kar na štiri počas. In en, dva, tri.
Tako, upam, da ste uživali ob najni popolni rekreaciji, ki nam je v nulo uspela. Jaz mislim, da bo šlo slabše. Čeprav je vse malo bizarno. Ne pozabiti lajkati, subscribe-ati, komentirati. Na Facebooku čekirite Klub Mariborski študentov in pa KMŠ Show, seveda ima pa Klub Mariborski študentov tudi svoj Twitter, Instagram, Snapchat. No in zdaj, ko ste vse lajkali, subscribe-ali, pisali komentarje, skor dobili nagrado, če bi pisali kak komentar, se pač še fajn mejte na koncu, ne? Uživajte. In se vidimo naslednji teden. Upam, da v nedeljo. Može ne čebulce, ne? Pa pa dejmo še malo čebule. Boš to prepustil meni? Ja, izvoli, ker si tak. Šti povedal, kaj... In potem je še ena sestavina. A tu so zabili tri komaj? Ja. Gorgonzola.